mineva 10 let od vstopa Slovenije v Evropsko unijo. Nalezljivi optimizem Željka Krabonje. Kako zmanjšati število nesreč na nezavarovanih železniških prehodih. Pozdravljeni in vabljeni k ogledu Dnevnika televizije Maribor. Mineva 10 let od vstopa Slovenije v Evropsko unijo. Ob takratni največji širitvi Evropske skupnosti so na številnih evropskih mejnih prehodih potekale slovesnosti. Slovenci smo se veselili v pričakovanju novega in boljšega življenja. Poglejmo, kako po 10 letih gledamo na prehojeno pot. 2, 2, 1, 1. Polnoč na mejnem prehodu Šentil pred 10 leti. Dvignila se zastava Evropske unije, zaigrala je godba, zbrana množica je nazdravljala, praznovala in veliko pričakovala. Bomo videli, kaj bo vse to skupaj prineslo. Upajmo vse najboljše in najlepše, ne? Stari mejni prehod Šentil danes bolj kot na mejni prehod v Evropski uniji spominja na mesto duhov. Ponosen mora biti na ta mejni prehod, ker ko boste malo slike videli, pa ko boste posneli, boste videli, kaj se, da nič ni se spremenilo, da je meni prehod še slabše. Seveda nadstreške je država odpravila, vse ostalo je pa le slabo. Klavrna podoba se kaže tudi takoj čez mejo. V avstrijskem Špilju, kjer so pred vstopom Slovenije v Evropsko unijo živeli predvsem od obmejne trgovine, nas danes pričakajo prazne hiške. Zum einem hat sich die Wirtschaft zurückgezogen. Es sind weniger Speditionen, weniger Arbeit. Auch der Einkaufstourismus hat sich verschoben Richtung Leibniz, Richtung Graz. Posle na avstrijskem trgu že 5. leto išče tudi podjetnik Srečko Knupleš iz Šentilja. V srednje velikem gradbenem podjetju zaposluje 32 ljudi. Nekje 20% del, ki jih mi zdaj izvedemo na avstrijskem trgu, ne, imajo pa še oni vseeno v njihovi zakonodaji varovalke, no, da ne moreš se kar tako širiti. Ne. Da se bomo lahko že kmalu po vstopu Evropsko skupnost enačili sosedje Avstrijci, so računali tudi na obmejni kmetiji Perkovih. Sicer je prost pretok blaga, ljudi in tako dalje, tu je bistveno boljše, kot je bilo včasih, ampak mislim, da na ekonomskem področju pa vedno bolj zaostajamo. Ljudje, ki so pred 10 leti ob dvigu zapornice na meji še upali na boljše čase, pa... Mislim, da smo premalo naredili na razvoju podeželja, kar recimo na avstrijski strani se vidi, da so pred nami. Premalo imamo zaposlitev, to je prvo, je ključni problem, ne? Vse mora odhajati čez mejo, ne, po delu. Pa tudi marsikaj po nakupih, gremo še čez mejo, pa tankat, pa vse tako, ne, kar ni dobro. Nič nismo še dosegli, kaj imajo Avstrijci, mi smo še dolj zadnji. Zato vse več Slovencev po številnih stečajih podjetij išče zaslužek čez mejo. Tam jih danes dela več kot 16 tisoč, za enako delo pa so plačani tudi nekajkrat več kot doma. Ob vstopu Slovenije v Evropsko unijo so se odprla tudi vrata na evropski trg dela. Največ slovenskih državljanov dela v Italiji, Nemčiji in seveda Avstriji. Na delo čez mejo se Jelka Janota vozi že 24 let. Diplomirana medicinska sestra v Sloveniji ni našla službe. To je bilo eno obdobje, ko so v Avstriji zelo potrebovali medicinske sestre. In takrat nas je kar precej šlo delati v Avstrijo. V domu ostarelih v Pliberku, 5 kilometrov čez mejo, dela 7 Slovencev. So, heute haben sie ganz schön, ganz normal, so wie eine junge Mädchen. Vsi so zelo zadovoljni. Delam pod dobrimi delovnimi pogoji in s tem imamo pravice kot vsi ostali državljani Avstrije. Večjih težav niso nikoli imeli, odkar je Slovenija del Evropske unije, je vse še lažje. Ja, to, da denarja nismo rabili menjavati več, no to je živo. Manj je birokracije, ne potrebujejo več delovnih dovoljenj, ovira je le še nostrifikacija izobrazbe. To je trajal nekje. Dobra pol leta, da sem uredil vse te papirje, da sem dobil izobrazbo. Dejan dela v Avstriji dobro leto. Na Koroškem za ni bilo službe, tudi ugodnih stanovanj ne. Zato sta se z dekletom čez mejo tudi preselila. Smo dala prošnjo na Koroškem v Mežici za stanovanje, ampak žal ni bilo prosto. Eno leto smo čakala. Tu smo pa dejansko v enem popoldnevu dobila stanovanje. Po več letih izkoriščanja prek študentskih napotnic in dela brez plačila je tudi Lucija odšla čez mejo.
V Avstriji se je od mojega prvega razgovora do tega, da sem dobila zaposlitev za nedoločen čas, minilo točno 3 tedne. Moja izkušnja v Avstriji je vsaj do sedaj resnično odlična. Odnos, plačilo, sami sodelavci. Okoli 14 tisoč Slovencev dela v Avstriji. Nihče od sogovornikov ne razmišljam, da bi se vrnil nazaj. Ni nikoli na kraj pameti prišle, pa mi verjetno tudi ne bo. Jaz sem dejansko zadovoljna tukaj. Nisem doživela nekaj slabih izkušenj. Je pa tudi jasno, da verjetno Slovenije niti ne bi dobila zaposlitve. Odprt trg dela je res odprl vrata, a skoznja Slovence potiska predvsem vse splošna kriza. Ljudje pri nas ne najdejo dela, le nekaj kilometrov stran pa imajo možnost zaposlitve, višje plače in kar je še pomembneje, kot delavci se tam počutijo cenjeni in spoštovani. Poglejmo, kaj so od vstopa Slovenije v Evropsko skupnost pričakovali Mariborčani. Zdaj zadnje čase. Pa malo spreminjam tisto mišljenje, ki sem ga imel od začetka. Ne. Neke zadeve grejo malo drugače, ne, kot smo vsi želeli, vsi skupaj. Ne. V kakšnem smislu predvsem? Predvsem me moti to, da poslušamo vsaki dan preko medijev o korupciji, vsaki dan dnevno, to je polovica nekih informativnih oddaj, govorimo o tem, ne. Se pravi, to je absolutno preveč. Ne. To, kar so obljubljali, pa vendar ni tako. Preveč egoistično in tajkunsko mi gledamo na to stanje. To mislite samo v Sloveniji ali celotna Evropa, recimo? To je že model za celotno Evropo, ja. Osebno ste torej razočarani nad... Sem. Čeprav sem tudi prispeval k osamosvojitvi, ne. Mene zdi, da se draži celotno življenje. Jaz to vedno preberem še s makam in vidim, da niso zadovoljni ljudje. Tudi med sabo je malo prijaznost. Namen je bil dober, no. Samo treba delati na tem, da se bo stanje zboljšalo. Zdaj pa v Ormož. Na Dravski naplavini pred mestom nekaj 10 kmetov goji zelenjavo. Med njimi je tudi Željko Krabonja, ki že skoraj 20 leti samostojno vrtnari in dokazuje, da lahko z voljo in trdim delom ustvariš kakovostno delovno mesto zase, ter razviješ uspešno kmetijsko dejavnost na majhni površini. 9 hektarjev rodovitne zemlje, 3 rastlinjake, stroje in drugo opremo je Željko Krabonja v manj kot 20 letih nakupil sam. Njegovi starši niso kmetje, kljub temu so na podedovanem hektarju zemlje začeli gojiti zelenjavo, najprej kumare. Je že 30 let od tega, takrat še ni bilo tistih mrež za spenjanje kumar in smo jih kar sami spletli. Kmalu so začeli pridelovati še drugo zelenjavo. Po nekako odločitvi, da ostanem doma in da delam v tem področju, pa smo začeli intenzivne vlagati v razvoj, v samo proizvodnjo, seveda pridobivali določene kupce. Večino pridelka prodajo na celjski tržnici. Visoko in predvsem stalno kakovost jim omogoča tudi peščeno prodnata zemlja, namakanje in ustrezne podnebne razmere. Slovenija ima dobro klimo za zelenjavo, tudi vse severovzhodni del Slovenije, pa tudi še marsikateri drug konc Slovenije ima tudi primerno zemljo, primerne površine. Zelenjava ne zahteva velikih površin, tako kot zahtevajo poljščine za to, da lahko družina, bom rekla, zmerno živi. Tu je bilo ogromno truda, ogromno železne volje. Mogoče so nekaj let nazaj bili tudi malo boljši časi, ki upam, da se bodo tudi enkrat vrnili. Prav zaradi večje ozaveščenosti potrošnikov, ki želijo slovensko zelenjavo in so pripravljeni njeno proizvodnjo tudi primerno plačati, se za prihodnost ni bati. Je pa tako kot vse v kmetijstvu, tudi zelenjadarstvo tek na dolge proge. Potem, ko smo včeraj poročali o težavah športnega centra Pohorje, se je odzval tudi mariborski župan Andrej Fištravec. Zaradi skrb zbujajočih razmer je sklical izredno sejo mestnega sveta, ki bo prihodnjo sredo. Na njo je povabil tudi predstavnike Ministrstva za gospodarstvo in slabe banke. Na občini menijo, da je težave športnega centra še mogoče rešiti. Zdaj pa k drugim pomembnim domačim novicam.
Predsednik državnega zbora je prejel izjave 14 poslancev o izstopu iz poslanske skupine Pozitivne Slovenije. Poslanec Jani Modernorfer je Janko Vebru izročil predlog za ustanovitev nove poslanske skupine, v kateri bo za zdaj sodelovalo 12 poslancev. Predsednica vlade Alenka Bratušek pa je predsednikom parlamentarnih strank in vodjem poslanskih skupin poslala pismo, v katerem jih poziva naj se opredelijo glede možnosti za čimprejšnje predčasne volitve. Predsedniki koalicijskih strank so sicer omilili svoje izjave o takošnjem odhodu na volitve. Zdaj ne izključujejo možnosti, da bi volitve izvedli jeseni. Romana Tomci stranke SDS je dopoldne odstopila z položaja podpredsednice državnega zbora, kar je po njenih besedah to, kar se dogaja v sodni in zakonodajni oblasti, nevzdržno. Opozorila je, da nobena od treh vej oblasti ne dela dobro. Vladno krizo so danes še zaostrili v SDS-u, kjer so napovedali ustavno obtožbo zoper Alenko Bratušek, če do ponedeljka ne bo odstopila z položaja predsednice vlade. Danes je zadnji dan za morebitni ogovor na informativni izračun dohodnine za lani. Davčna uprava je izračune v začetku meseca poslala skoraj 500 000 zavezancem. Obrazec za ogovor lahko dobite na davčnih uradih, objavljen je tudi na Dursovih spletnih straneh. Če je ogovor potreben in ga ne pošljete, naredite davčni prekršek, za katerega je zagroženih med 400 in 1200 evrov kazni. Z okrožnega sodišča v Murski Soboti so sporočili, da je solastnica skupina Aha Mura, Mojca Lukančič, predložila dokumentacijo o nameri nemške družbe Peacock AG, da do 15. maja poravna vse davčne in bančne obveznosti skupine Aha. V skupini je pod vodstvom Lukančičeve nastalo za 60 milijonov evrov dolgov. Samo Mursko-Soboška Mura davčnemu uradu dolguje 5 milijonov evrov. Če do sredine maja nemški vlagatelj ne bo izpolnil obljube, bo 16. maja sodišče odločalo o stečaju Mure. Nadaljujemo pa s prijetnejšimi temami. Nocoj bodo zagoreli kresovi. Eno največjih kresovanj počastitev praznika dela že četrtič zapored pripravljajo v Rušah. Pestro dogajanje za vse generacije so poimenovali kar Malo mesto, največje kresovanje. Les in vejevje so pred nekdanjo tovarno dušika že od jutra razporejali tudi z bagerjem. Zgleda, da je več, kot je bilo prejšnja leta. Več. 2-3 dni bo gorelo, sigurno. Majsko drevo je letos z vrhom in zastavo visoko kar 31 metrov. Dvignilo ga bo 50 gasilcev. Pa naredal mi trake, to pa naše ženske pripravljajo doma tudi. Pa pletenje venco, pa kit, to smo pa tu, mi ta kito spletemo, ne, da jo pol se malo deblo, pa te konzole, ko skupaj pripravimo vrh, da malo te konzole skrijamo. V Rušah pa ne stavijo le na tradicionalno kresovanje. Za otroke imamo seveda otroški program, potem pa seveda znan pohod z baklami, to je vsekakor, če ne se udeležiti, saj za pogledati je, pa bom rekel, tudi kresnega moža imamo, ker ga druge nimajo. Upam, no, da tudi mlajši rod, da bo to držali. Povezano je zabava tudi z pijačo, hrano in denarja ni in je vedno teže. V Podravju se namreč vedno manj ljudi lahko veseli službe, kaj šele rednih in primernih plač. So se stečaji za 400% povečali in ta trend se dejansko nadaljuje. Stanje dejansko ocenjujemo kot že kritično, glede na to, da je dejansko vedno manj podjetij, ki normalno poslujejo ali brez težav. Sicer pa naj bi v Rušah 1. maj, če tudi pod šotori, pričakalo več tisoč ljudi. Lani je na nivojskih prehodih ceste čez železniško progo umrlo 5 udeležencev v prometu. V zadnjih 16 letih pa je življenje na ta način izgubilo 121 ljudi. Inovator Mitja Vilar, ki je pred leti že dosegal, da po slovenskih cestah vozijo reševalci na motorjih, je prepričan, da lahko s svojimi zamislimi število nesreč pri prečkanju tirov zmanjša za 80%. Mitja Vilar je industrijski oblikovalec, ki se z inoviranjem ukvarja že več kot 20 let. Po njegovem ljudje pred vlak nehote stopijo, ker ga spregledajo. Zato predlaga montažo stroboskopskih bliskavic na vsako lokomotivo. LED bliskavke imajo vsa vozila na nujni vožnji. Policaji, reševalci, gasilci že dolgo vrsto let. Na lokomotivi bi bila bele barve in bi jih bilo 6. In s tem trdim, da odpravimo ključen razlog, zakaj ljudje nehote stopijo pred lokomotivo. Na skrajnih točkah ob nezavarovanih železniških prehodih bi postavil tudi posebna izbočena zrcala, ki bi razdaljo približujočega se vlaka povečala najmanj za 200%. In če ima lokomotiva LED bliskavke, potem imamo efekt, ker nam zrcalo tudi blenda.
In to so rešitve, ki stanejo, ne vem, par 100 evrov, recimo. Ne. In pri nas imamo 640 prehodov brez zapornic in to so najcenejši sistemi, kako lahko zrihtamo te stvari. Eden takih sistemov je tudi zračna blazina oziroma airbag za lokomotive. Ta bi ublažila pospeške ob trkih. Rešitve bi razbremenile tudi zdravstveno blagajno. Če ta zadeva v prvem mesecu ali pa dveh mesecih prepreči dve težki ali pa eno težko poškodbo, so pokriti stroški za vse luči za celo državo za naslednjih 10 let. Zamisli bi se lahko uveljavile tudi v tujini in pri nas omogočile nova delovna mesta. Vilar si že več let prizadeva tudi za gasilce na motorjih, ki bi lahko hitreje rešili žrtve iz mečkanih vozil. Žal pa za praktično preverjanje država nima posluha. Šport. Za slovenske reprezentančne odbojkarske ekipe so se začele spomladanske tekme. Obe mladinske ekipi sta se že uvrstili na evropsko prvenstvo. Pred članskima reprezentancama pa so tako kvalifikacije za evropsko prvenstvo kot nastopanje v evropski ligi. Medtem ko je moška članska reprezentanca s pripravami pričela v tem tednu, je za dekleti že kar nekaj skupnih treningov. Je pa res, da so v uvodnih 14 dneh skupaj trenirale le reprezentantke, ki so tekmovale v slovenski ligi. Kvalitetno je bilo neverjetno dobro, dost bolj kot smo pričakovali, ker kakorkoli se je prvenstvo za te punce končalo. Psihično, bom rekel, kar dost tudi utrujajoče. Mislil sem, da bo to malo slabše vse skupaj, ampak smo na terenu oddelali zelo kvalitetno. Ženska reprezentanca bo znova skupaj 7. maja. Takrat bodo za razliko od prvih dveh zborov v njej vse igralke razen Založnikove. To pomeni, da jih bo na parketu okoli 20. Mislim, da je kaj velik motiv, tudi to, da nas je kaj veliko punc letos selekta najdi zbajal. Mislim, da je tudi to neka dodatna motivacija, da se vse punce izkažejo, saj od 22, ki je samo 12 v pač ekipi. Ne vem, za zdaj mislim, da teka vse po planu in punce se zelo dobro izumemo, tudi motivacija je zelo na visoki ravni. Reprezentantke bodo konec prihodnjega tedna v Mariboru oziroma Hočah odigrale prijateljski tekmi z Mačarkami. Takrat bo tudi bolj jasno, katere odbojkarice bodo nastopile v kvalifikacijah za evropsko prvenstvo oziroma katere bodo na ožjem spisku. Želja je priti v drugi krog kvalifikacij za evropsko prvenstvo, se pravi osvojiti drugo mesto v skupini, to je cilj. Koliko je to realno, koliko ni realno, zdaj v tem trenutku težko rečem, ker nismo na koncu vedeli, s kako ekipo bomo mi razpolagali. Verjetno imajo podobne probleme ali pa bom rekel težave, mogoče tudi na sprotne ekipe. Po tekmah z Mačarsko bosta sledili še tekmi s Slovaško. Zatem bosta konec maja na programu kvalifikacijska turnirja za evropsko prvenstvo v Španiji in na Češkem, ki se bosta nadaljevala v tekmovanju v Evropski ligi. Samo 44 dni pred začetkom svetovnega nogometnega prvenstva je v Braziliji spet izbruhnilo ulično nasilje. Tokrat v São Paulo, kjer so se protestniki spopadli s policisti in zažigali kupe smeti. Policisti so morali posredovati z vodnimi topovi in solzivcem. Poglejmo še drugod po svetu. Vzhodni del Ukrajine je še vedno na robu vojne. Proruski separatisti so davi zavzeli občinsko stavbo v mestu Gorljivka. O dogajanju v Ukrajini pa je ponoči znova razpravljal Varnostni svet Združenih narodov. Zahodni diplomati so se zavzeli za izpustitev opazovalcev Organizacije za varnost in sodelovanje v Evropi, ki so jih prejšnji teden ugrabile proruske paravojaške skupine. 1. maja bo bolj kot drugje slovesno na Moskovskem rdečem trgu. Država z najdaljšo dobo socializma se še ni otresla pompa veličastnih predstavitev vojaške moči. Posnetki so z nočne vaje za parado, ki si jo bodo Moskovčani in gledalci televizije lahko ogledali ob mednarodnem prazniku dela. Britanska veriga modnih oblačil Topshop je pripravila novo kolekcijo za pomlad in poletje 2014. Slavna manekenka Kate Moss, ki je začela sodelovati s Topshopom leta 2007, je hkrati njihova najbolj prepoznavna kreatorka. In sodeč po množici, ki se je danes zbrala pred prodajalno, je bila tudi ta kolekcija razgrabljena. V pekinškem živalskem vrtu imajo kar nekaj izkušenj z levimi mladiči. Pred kratkim je ena od levin skotila 5 mladičev, kar naj bi se zgodilo le na vsakih 100 porodov, saj imajo levinje običajno od 2 do 4 mladiče. Medtem ko je ta levinja zelo skrbna mati, je neka druga levja mati zavrnila svojega belega mladička. Na srečo so mu našli novo pasjo mamo.
Še povabilo k ogledu oddaje TLM, ki jo pripravlja sodelavka Saška Jazbec na temo 10. obletnice vstopa Slovenije v Evropsko unijo. Saška, kaj bomo lahko videli? Pozdravljeni. V današnji oddaji TLM smo pripravili sklop reportaž ob 10. obletnici vstopa Slovenije v Evropsko unijo. V njih smo preverjali, kako se je spremenilo življenje v tem času, več o slabostih in prednostih, torej 5 minut po 20. uri. Hvala. In kakšno bo vreme v prazničnih dneh? Jutri bo delno jasno spremenljivo oblačnostjo s plohami in nevihtami. Jutranje temperature bodo od 7 do 11, najvišje dnevne od 17 do 22 stopinj Celzija. Podobno bo v petek in soboto, ko se bo ob dežju tudi nekoliko ohladilo. Toliko. Ekipa Dnevnika televizije Maribor se od vas za krajši čas poslavlja. Z vami bomo spet v ponedeljek. Lepe praznike, hvala za pozornost in nasvidenje.